To je pač papež Frančišek. Jaz mislim, da je to obet velikih reform znotraj Rimokatoliške cerkve, nek potreben preobrat, ki je nujen za reformo tudi znotraj Evropske unije. Gre za neko navdihovanje ljudi za to, da bolj verjamejo, da je enakost, pravičnost in solidarnost ključno vodilo v naših življenjih. To je dober primer piara, torej gospod Putin, ki ribari. Tole ni videti, da bi ribaril v kalnem, ampak je gotovo voditelj ene velike velesile, s katero bi Evropska unija morala vzpostaviti en produktiven odnos in iskati možnosti, da ne prihaja do rešitev, ampak da se najde neko strateško partnerstvo med Rusijo in Evropsko unijo. Torej 25. maja se ljudje odločamo ne samo med posameznimi strankami v Sloveniji, ampak se odločamo tudi o tem, kdo bo predsednik Evropske komisije. Torej naš skupni kandidat Martin Schulz, socialdemokrat, prepričan Evropejec, si zasluži to podporo. Edino glas, ki gre socialnim demokratom v Sloveniji, gre tudi v podporo Martinu Schulzu. Tako da glas socialnim demokratom je glas za novo Evropo in je glas tudi za Martina Schulza. To so pa mlada leta mojega političnega angažmaja. Tu ob Borutu Pahorju, ki je dokazal, da se da s srčnostjo zmagati na volitvah tudi proti favoriziranemu kandidatu. Midva sva bila vrsto let dobra sodelavca, zdaj sva na nek način partnerja v različnih vlogah. In jaz upam, da ta fotografija tudi kaže, da ima socialdemokracija neko zaupanje med ljudmi. Borut Pahor je bil naš kandidat na volitvah, ni skrival, da je kandidat socialnih demokratov, imel je našo podporo in to je tudi dober obet, da bodo recimo ljudje prepoznali tudi v naši stranki še naprej tistega partnerja, na katerega se lahko zanesejo, partnerja, ki jim zagotavlja stabilnost, ki umirja politične strasti v državi in s tem omogoča, da Slovenija gre naprej, vleče korake, ki so pomembni za življenje vsakega od nas in da je Slovenija dober dom za vsakega in tudi dober dom v Evropski uniji. Angela Merkel je gotovo svojo politiko na zadnjih volitvah v Nemčiji bila poražena. Levica je zmagala v absolutnem znesku, tako da je omejila njeno politiko in to je seveda tudi dober obet, da na teh evropskih volitvah ta politika, ki jo je ona vodila in vsiljevala Evropski uniji, dobi tudi ustrezno kazen, se pravi, da izgubi na teh volitvah in da prisili tudi Nemčijo, da se začne obnašati v skladu s potrebami ljudi in ne, da dela tako, kot je Angela Merkel skupaj z liberalci forsirala politiko zaostrovanja pasu. Bremena pa so v glavnem prenašali na preproste ljudi.